slišimo? Aha. V redu, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu, Slavko Vujin. Danes vam bom skušal predstaviti nekatere značilnosti telesnega in gibalnega razvoja pri mladih kategorijah, se pravi pri letniku U14. Skušali bomo tule s fanti še demonstrirati, se pravi praktično prikazati vaje, s katerimi se da lepo sistematično, smiselno in pa seveda priporočljivo vplivati na sposobnosti motorične v tem obdobju. Preden začnemo, se moramo zavedati ena stvar, to obdobje. Nekako smo definirali do 14. leta, imenujemo telesna vadba, splošna vadba. Šele po tem letu, sprav 15 in naprej, se počasi diferencira v kondicijske vsebine, ki so bolj specifične narave in pa bolj prilagojene ostalim. Torej v tem mladih kategorijah, sprav do 14 let, ne govorimo pretirano o kondicijski pripravi, ne, ampak bolj o telesni pripravi. Zakaj? Moram vedeti, da ne nazadnje to so otroci. Dajmo jim spodbujati igrivost, veselje, radost, ne jih pa moriti z kakšnimi kondicijskimi vsebinami, vajami, ponovitvami, ki bo seveda za njihovo psiho še kakor naporne. To je prva stvar. Druga stvar, seveda v te starosti nikakor nima oni nobene biološke podlage še za izvajanje takih težkih treningov, ki jih bo pozneje izvajali v mladinski članski kategoriji. Se pravi, telesni razvoj je šele na pol poti, moramo vedeti, da se razvijamo celo do 20. leta, tu nastopa puberteta s 13. letom pri fantih, z recimo tam 12-11 let pri puncah, spolni razvoj je še v sponu hormonski, je šele začel se pravilno razvijati, tako da nima smisla porabljati ne vem kakšne vaje, težke vaje, maksimalnih bremen za moč, za eksplozivnost, za globinske poskoke, ne vem, in tako dalje. Okay? Sprav, troc, dajmo njim prilagoditi vadbo. Naš cilj je v tem obdobju vsekakor delati na vse stranskosti, zagotoviti veliko širino, torej delati razvijati tiste motorične sposobnosti, ki so v tem obdobju najbolj potrebne. To so agilnost, koordinacija. Najbolj. To je ta senzibilna faza v razvoju, v katerem se da v tem obdobju najbolj vplivati. Okay, ko to zamudimo, potem se zelo težko ali pa z velikimi težavami spet vračamo nazaj in hočemo nekaj narediti, kar smo zamudili v prejšnjem obdobju. Torej ni nam cilj pripraviti mlade igralce na tekmovanje, ampak nam je cilj motorične sposobnosti. Sprav od razvoja 12-13 let do 20. Takrat je telesni razvoj končan in takrat je naš športni košarkar v tem primeru pripravljen za nadaljni razvoj vrhunskega košarkarja. Pod navednicami. Ok, vedno se rad vračam na ene besede znanega kondicijskega trenerja Michaela Boyla. Vedno rad to rečem, don't train for the sport, train an athlete. Ok, upam, da ste razumeli. Ok, gremo zdaj kar takole. Preden začnemo, moramo seveda poznati svoje varovance. Fajte, kar stopte malo bliže. Stopite sem, dej, ajde, gremo hitro, nimamo toliko časa. Gremo zdaj kar malo bolj na akcijo in sicer funkcionalna diagnostika. Na hitro bom ponovil še od lani stvari. Vsak trener mora poznati svojega igralca, kako njegovo telo funkcionira, kje ima deficite, če so kakšna neravnovesja moči ali pa slaba gibljivost. Prvi tak test je seveda, ker na tla se uležemo, ker gremo, usedite se, pardon, na tla, dajte se malo prostora, da se ne bote motili, noge naprej stegnemo, gremo v predklon naprej. Okay. Ker sediš na tleh, gremo zdaj lepo v predklon. Okay. Ajde, nismo še ugreti, ampak dajmo, da vidimo, kako gre. Ok, dajmo zdaj, ker delamo, pa bomo malo definirali. Okay. Evo. Tako, vidite, eni imate več težav, eni niti do prstov ne pridete nekako. Cilj vsakega igralca je priti lepo z dlanmi preko vrh prstov. Evo, tole naj bi bil cilj vsakega, to je ena normalna gibljivost, se pravi zategnjeno zadnje lože se v tem primeru pojavlja. Kaj moramo tu izvajati? Dej moramo seveda delati na gibljivosti zadnje lože. Vedno se morate zavedati tudi, da v tem obdobju prihaja do hitre rasti,
prav to je tam okoli 14. leta, eni prej, kakšni akceleranti tudi prej, že do 12. leta, to otroci hitro zrastejo, kosti hitreje rastejo kot mišice. Zato pride do zakrčenosti. Se pravi, v tem obdobju treba biti zelo pozoren in še spodbujati naše varovance, da naj ustrajajo, da kakšno ponovito več nadijo, da jih tudi volje ne mine, ker njim se tudi s tem motorika poruši. Seveda, če je vzvod daljši, mišica ostane ista, se tudi motorika koordinacije ruši. In to je to zelo tako delikatno obdobje, ker ga moramo pač prebroditi. Eni prej, eni pozneje. Torej, dela tvoje zagibljivost zadnje lože. Ok, to je prvi ta test. Dajmo naslednjega. Pridi. Pridi ti sam, pridi. Ajde, ko si malo više. Evo. Naslednji test bo ob steni. Zdaj ne bom kazal, zdaj bo tole moja stena. Ne da bomo šli tamle na konc telovadnice. To je stena. Stopi boš takole. Poglej, bočno, nekje za polovico dolžine stopala. Stopiš stran od stene, bom s to nogo pokazal, in gremo lepo s kolenom naprej, da je peta na tleh. Okay? To gledamo gibljivost spodi tetive, mišice soleusa, gibljivost gležna. Gremo zdaj tole pogledati. Nekje za pol razdalje stopala, peta je na tleh, gremo proti, okay, peta mej na tleh. Peta na tleh. Okay. To ne bi bila ena normalna gibljivost, vidim, ja, tu tebe sem previdel, malo si se matril. Okay? Tako da vidimo, malo se zakrčeni gležnji. Ja, to pomeni, hitro se lahko pojavi tudi kakšna poškodba v lečmo, skočnem sklepu, pa tudi naprej v koleno. Ok, dajmo, kar vsi ostante, dajmo zdaj vsi ostati, pa bomo izvedli tole vajo. Roke damo lepo na zatile, stopi skole, pa dajte se tako bolj bočno pokazati, tako da vas vidijo, gledalci, ja, takole bočno. Širina ramen, pa gremo zdaj lepo dol v počep, tako da se usedeš na pete, če gre. Okay. Ok, kar malo si pogledamo, dajmo ene večkrat, kar ustrajite. Ti se takole obrni, evo, takole, pa daj še enkrat, ne, dajmo malo pogledati. Ok, vidite, imamo kar probleme tukaj, super, sve sem hotel malo takole izpostaviti, brez zamere, moramo tudi to lepo definirati. S tem se srečujem, igravci pridejo na nacionalni program, ki jih treniramo, starosti 15-16 let in imajo seveda velike težave s tem. Prav jaz zahtevam, prav, da se v teh naših obdobjih dela veliko na tem. Zelo malo časa vam vzame, zelo veliko date to igravcem. Okay, vidite v tem primeru, daj še enkrat nared. Malo te bom izpostavil, evo, kaj demo? Gremo dol, pogledamo, kako se kolena zvračajo, kako se gležnje zvračajo na noter. To se vse da s temi vajami odpraviti. Ok. Dajmo samle, kar hiter fanti, dajmo še samle tole definirati, ajde. Trijete močni, dvignite tole blazino, to nam zdaj predstavlja steno, kar takole, tu je dvignete, ajde, gremo. Tako, pa klele obrnete, tako, proti nam, da bomo videli. Ajde, takole. Ok. Vaje, kaj jih delamo, da bi tole odpravili. Se pravi, kaj to pomeni? Zdaj, če on ne more tega narediti, eni celo do tole pridejo, eni ne morejo, eni naprej padejo naprej. Zakrčenost gležna, slaba kontrola trupa, zakrčenost v rumenskem obročju. Okay? To so tri glavne ključne segmenti, ki jih moramo odpraviti. Kako to delamo? Ena vaja, obrni se kontra. Dajmo kle... Aha, se ni treba, dobro držati. Okay. Izvedli bomo wall slide, se reče, američani imajo dober termin. Wall slide, stopiš takole, za pol stopala stran od stene, roke stegneš v črki Y in gremo lepo dol, nizko po čepe. To je. Okay. Zdaj stena nam prepričuje, da gremo s koleni čez ali pa z rokami. Gremo. Takole, širino roke gor dvigneš, a gremo. Ok, vidimo težave, kar dajmo, kar ene parkrat naredi, da si mi malo tole ogledamo, sidite, kar probite kolena bolj narazen. Tako, ok, dajmo samo malo definirati, da vidite, kje so vse težave. Ok, tole se da vse naučiti, vse se to da, ker kot otroc, vsi smo se takole igrali, vsi smo sedeli, vse igramo. In potem čez čas, če ne izvajamo tega, kar zgubimo. Zakaj bi to zgubili, če ni potrebno? Slaba gibljivost pomeni večja verjetnost poškod. To je to. Spet pretirana pa ne. Spravo, če pretirano gibljive gležne, pomeni, da se ga tudi lažje zvil. Spravo, en optimum moramo doseči. Naslednja vaja, zatopiranje ramenskega obroča. Pojmo kar malo zameni. Peti, ko se malo manjši, ker nimamo steno dovolj visoko. Ker bočno se boš, pazi, takole s hrbtom, sem jaz najprej pokazal, stopiš rahlo naprej, za pol stopala,
nasloniš se, se pravi, tri točke, medenica, lopatice, glava. Okay? Dajte držati v zadnji, da ne padla. Okay? Nasloni se na steno, lepo, tri točke in gremo zdaj drsimo z komolcami zunanjo stranjo dlani, lepo po steni. Okay? Vi kar držite, tako. Še malo naprej stop, še malo naprej, se lahko nasloniš, oni držijo. Okay? Tri točke, medenica, rame, glava. Okay, gor, pa dol. Se pravi, s tem delamo kaj, odpiramo ramenski obroč. Če dalje bolj smo vsi zaprti, se pravi, protrakcijo ramen imamo, prsne mišice zakrčene, veliko skletstvo delamo, moramo delati kompenzacijske vaje za zadnji del, se pravi, za odpiranje. To je ena teh. Dobro. Še eno, zdaj pa, ker vsi naredili, ker postavite steno na tla, ker baš da bo videli. Ok, še vsi naredimo, primemo se za kolena. Ok, to bo tretja vaja, se pravi, frog squat se reče, žabi počepi. Držim se širino, se pravi, dajmo tam širina ramen, male, malše, širše, primem se z rokami, z roke imam čist stegnene. Ok, imam izvaju tole, se pravi, grem iz tega položaja v počep, ne da bi roke krčil. S tem ohranjam mojo krivino hrbtenice v tem, v neutralnem položaju, in gre lepo dol, kolikor gre nizko, evo. Ok, dajmo malo pogledati, roke so čisto igrene v komovci. Aj. Kuram, kolikor gre nizko, če gre niže, kar, aj. Ok, pri tem seveda pazimo, popravljamo, pride hitro do zvračanja kolena znotraj, ne, pojavlja se pritiski na medialni strani, gležen gre v pronacijo, ne, vse to moramo popravljati, ker to je osnovni položaj za vse ostale, se pravi za napadalne akcije, za obrambo, trojne pozicije in tako dalje. Prvi korak, ok, tole mora biti kontrola tele, to mora se štimati. Ok, in to potem tudi zahtevamo, da že to znajo pri 15-16 letih, ko se srečamo na nacionalnem programu. Ok, ne da tam se šele začnemo učiti. Ok, gremo kar naprej, ajde, nemamo dovolj časa. Zdaj bom pa takole, malo se bomo ogreli. Zadnjič je kolega Justin dobro sistematično razdelal vse vaje, ne bom zdaj jaz ponavljal ali pa še kaj dodajal, rahlo bomo nadgradili, ker pejte, tu se postavite na proste mete, pa gremo na ogrevanje, ker dva po dva. Dva se postavite, dva bo zašla široko do stožcev, do unih prostih metov, okolo brneš, nazaj tečeš, ok? Rahlo se stečete, dajmo se samo malo steč, ajde. Ker dva po dva, ajde. Dve koloni, gremo po dva. Ajde, ker en za drugim, gremo. Sam rahlo teko, rahlo tek. Gremo, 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 akcija. Ok, ker gremo, ker gremo, en za drugim. Ajde, fantje. Ogrevanje. Obvezno, naj bo postopno ogrevanje. Vedno to ponavljamo, govorimo, malo smo že tečni s tem, dajte se navaditi načelo postopnosti tukaj upoštevati. Ok, začnemo počasi. Počasi, lahko se tudi pred treningom, če imate kratke termine treninga, se zatečete po tribunah, po stopnicah, po zgornji terasi, kjerkoli, če imate prostor ob strani, vedno mora biti postopna. Zakaj? Če začnemo prehitro, naglo, se te mikropoškodbe, ki jih mi v tej starosti ne čutimo, se nabirajo, nalagajo se in jih bomo čutili šele pozneje, v poznejšem obdobju, čez 5-10 let, okay, kar si ne želimo. Okay, se pravi, nogomet za ogrevanje, dobra stvar za razvoj koordinacije nog, ampak slaba za ogrevanje. Poškodbe so, ker to je že situacijska igra. To so hitre spremembe smeri, žoga nas zanese, to so močni udarci. Spravo nikakor ne za ogrevanje, ne, razumete. Mejte ta postopnost. Ok, prostavite se. Atletska beseda. Najboljša stvar za razvoj tehnike teka. Spravo mi hočemo racionalizirati tehniko teka. Spravo, čim manj energije, tem bolj ekonomično teči. Torej, zakaj ne bi se to učili? Vedno. Tu dobro je, da je kar v vsakem treningu. Tudi, ko se pogovarjam s trenerji zunaj Evrope, naprimer z dobrim kolegom v Juventusovi šoli dela nogometni. V vsakem treningu imajo ogrevanje, 10 minut atletike, 10 minut gimnastike v mladih kategorijah. Vsak trening. Super stvar. Zakaj ne bi to naredili? Gremo zdaj. Nizki skipping. Stoj. Najprej, vse stvari, ko delamo obvezno po prstih. Vse delamo po prstih in vse delamo prek tetiv. Okay? Nekako ne smem nikoga videti, da steče po petah. Pete nas zavirajo, počasneje tečem, pete povzročajo bolečine
in poškodbe v hrbtenici. Če bom naredil 10.000 takih poskokov ali pa če bom delal mehko po prstih, je ful razlika. Tako da dejte se navaditi in s temi vajami se navadimo tega teka. Roke ne bojo vedno ob telesu, ki gibanje v ramenskem obroču, so pokrčene v pravem kotu. Zelo je pomembno tudi to, da ne rotiramo. Okay? Ne rotiramo, ne delamo teh rotacijskih sil, ker to nas zavira. Okay? Upočasnjuje nas. Čim bolj naprej. In dajmo se popravljati, zato jaz dostkrat dam kar takole dva po dva ali pa celo enega, tako da imam pregled na vsakim, da lahko kaj popravim. Okay? Gremo naprej. Nizki skipping, mehko do stožcev. Ajde. Dajmo si malo pogledati. Zadnja noga ne bo stegnana. Zadnja je ves čas stegnana. Tako, mehko, mehko, ne napete dlani, mehko je. Vse prek prstov. Ok, kar uteko nazaj. Dajmo biti malo hitrejši. Ok. Zdaj malo pogledamo, eni držijo pesti. To pomeni, da sedim, ne, sem zakrčen, se prav treba boke gor dvigati, ne, pred prsa ven. Okay. Gremo srednji skipping. Srednji skipping više, dvigamo kolena, tam nekje do 45 stopin. Tako, nagib trupa je rahlo naprej. Vedno rahlo naprej in tudi pogled ne bo naprej. Ajde, s tem treniramo tehniko teka. Okay, kar zravnamo se, zravnaj se, zravnaj. Ok, dajmo zdaj visoki skipping, pri katerem prihaja seveda do največ napak, ker je slaba muskulatura trupa, pa slaba gibljivost v kolkih. Z vami pa seveda to odpravimo. Tako, roke pokrčene, ni potrebno omahati, roke so pokrčene, tako nagibe rahlo naprej. Tukaj že vidimo se kar nazaj nagibajo, nazaj, nazaj, kar naprej se nagni. Tako, odpri dlani. Ok, prav zdaj prsti so bili dokaj v redu. Gremo dviganje pete. Kaj je tu pomembno? Kar začnemo. Ajde, da vas malo vidim. Dviganje pete. To je v bistvu gib v kolenu. Okay? Ni dviganje kolena, gib nazaj. Tako, s peto brcamo v rit. Okay? Z vajo seveda aktivno raztegujemo kvadricepse in aktiviramo zadnjo stegensko mišico. Kar gremo zdaj tole malo večjo frekvenco narediti. Okay? Kar večjo frekvenca. Okay? Ajde. Ači, to, roke delajo, roke so vedno ob telesu, to, aktivno. To. Ok, seveda težko je to zdaj popraviti v eni uri, ampak se da za sistematično vadbo marsikaj narediti. Gremo striženje, ajde da se najprej vidim, striženje. Ok, tipična vaja striženje, nacionalni program, gremo. Ne. Ni to striženje, to je kan-kan, ples. Gremo, aktivacija trupa, naprej se nagni, treba aktivirati zadnjo ložo, treba je potisniti nogo proti sebe naprej. Prav treba je to narediti. Ok, večje hitrosti, bolj aktivno. Ajde. To. No, pokrči roke, ne stegi. Stegneš roke, pokrči. Škremo, kaj še video, ajde, da vidimo, če je malo bolje. Pokrči roke, mehko prek prstov, a treba povečati hitrost, kle. Ok, gremo jogging poskoke, hitro. Jogging, ja, ojde, damo. Vse te izraze tudi more znati. Ajde, čim bolj lepo hkrati odrivati, mehko. Hej, zdaj kar sami malo vidite, vsak dobija eno svojo sliko, moje mnenje, presek te hvajet, seveda postopno dosežemo eno višjo intenzivnost, ampak to je potrebno bolj intenzivno delati. Tipične vaje pri košarkerih, ko se je tako utrujeno, ne, se je ogrevanje iz dveh vrst, se nekaj boli, se zateguje, dajmo to malo sprostiti, mehko, elastično, hej, dajmo zdaj više treba odriniti, ajde, džugim poskoki, fantje. Ajde, treba poleteti malo. Hang time, dajmo. Ampak hrati. Zgležno drivaš. To, mehko, elastično. Ajde. No, to pa že malo bolj zgleda. Sprav bolj aktivno biti, tudi v fazi ogrevanja. Ok, dajmo še zadnjo hopsanje. Dajmo atletsko hopsanje, nasprotna roka, nasprotna noga. Ajde, najprej da se vidimo. Gremo, hop, to.
zdaj vidimo, ponovadi 60%, 70% primera sploh ne pride do driva. Ne, si nakažejo pa neke, peta prsti, ne, kar smo se preizmenili, da ne. Pazite, pri drivu, težko se sam s prsto odriniti. Pri drivu ne bo celo stopalo na tleh, ampak v drivu mora biti hiter in visok. Okay. V redu? Visok in hiter odriv. Ajde, da vas zdaj vidim. Op. Še hitrej. Gor, skoči visoko zrak. Tako. Ok. V redu, gremo kar naprej s programom. Gremo kar naprej s programom. Seveda, tole se večkrat ponovi. In na to sledi stretching. Pejmo zdaj stretching, postavite se okoli, da se ne boste motili, ker za mano ponavljate. Največkrat, zdaj bom pokazal pač, kako jaz delam, pa bom povedal moje mnenje, zdaj pa si različno delate, eni imate rad statične vaje, eni imate rad v hoji vaje, eni imate rad na mestu. Bistvo vsega je, da telo pripraviš na poznejši napor. Kaj treba ogreti mišice, treba jih pripraviti na poznejšo na glavni del vadbene enote. Okay, dajmo zdaj kar na mestu narediti, dajte se malo maken, pa kar v poskoke, zdaj, ajde. Kar delamo, delamo. Čim bolj dinamično, aktivno. Okay. Jaz dam celo tako, da uvodni del naredimo vedno vse stoje. Kar druga smer za mene. Vse stoje, da se izognemo tistega sedenja, ležanja, ne, ko vidimo, tole radi izvajajo, pa ne vem, tole vajo, ne, pa zaspijo. Mi hočemo biti pripravljeni, aktivirani za glavni del treninga. Ok, gremo, rotacije, dlan gor, obrneš proti stropu, fajn odpreš prsni del. Ok, čim bolj aktivno, gremo. Odkloni, ker zgorno roko stegnemo. De. Stegni zgorno, ko stegnijo čez, ne pokrčeno. Pejmo noge skupaj, predklone. Ajde. Vedno je dinamično, vedno nihaš, vedno cukaš, tako da držiš mišico ogreto. Ok, še na razen stopimo. Gremo sredina, vsaka noga. Gremo primikalke, katkole se primaš za gležne, skomovci na razno potiskamo, kolena, gremo lepo nizko, malo še potisnemo težo levo ali pa desno stran, širše stopala, tako, lepo nizko z boki, ja, čutimo malo notranje, primikalke, ok, imamo še prepone, gremo katkole nihač, se prav kot med trupom, pa stegno mora biti čim večji, ne, da raztegnem, je mišico iliopsoas, dajmo drugo stran, kar obrni, kar aktivno, aktivno nebo, mora že kapeljce se poznati na čelu. Okay, gremo zdaj bočno, gremo najprej eno dvosklepne primikalke, ker obe vaj naredimo, se pravi nizko in stopalom proti stropu, se pravi prva vaja tole, raztegnemo drugi del mišic, s tem pa zajmemo še bolj zadnji del, zadnje lože. Okay? Kar obe smeri naredimo. Okay. Koleno visoko, spodna noga stegnjena, prsa ven. Kar parkrat skipping izvedemo na mestu. Zamenjamo. Ajde. Druga. Tako, skozi držiš temperaturo. Okay. Primemo nogo v stran, sprav v stran ne, zvračamo koleno dol, pa stopalo gor, pa hkrati dvignemo in koleno in stopalo gor. In ena in druga noga. Smo, še kvadre. O, še takole, da bo aktivno, se pravi, koleno nazaj potisnemo, pa se odpremo gor. Okay. Pa še v parih, ki
naslonite se ena drugega, da zdaj ne gremo do stene, mečne mišico, promečo vedno raztegamo, raztegujemo vedno na pokrčeno koleno, potem raztezamo mišico soleus, dol tetivo, če ga raztegnemo, raztezamo bolj mišico gastrocnemius, ne, se pravi, više klele pod kolenom. Kar oboje, kar naslonite se ena drugega. Ste? Tako. Ok, pridite zdaj semle, da vas vidimo na sredino. Ok, gremo zdaj takole. Da se malo izognemo tistim klasikam vajem za moč, da bomo del izvajali, ne vem, sklece, počepe, zadnjo ložo, stranske trebušne, ok? Zakaj ne bi to izvedli tudi v parih ali pa v prerivanju, potiskanju, borilnih veščinah ali tako drugače? Danes bomo tako, le malo z drugega zornega kota pogledali, pa bomo tako naredili. V redu, da ne bo sprečune klasike, ne na zadnje so otroci, rabijo igrivost, rabijo radost, veselje, tekmovalnost, okay, na koncu nam naše čaka in tale poligon, sprav tole moramo spodbujati pri otroci. V redu? Pete zdaj v pare približno pomoči. Tam. En bo z mano, dej, ki bo klet demonstriral, ko je sam. Dej. Ok. Prva vaja, najprej tako za ogrevanje, pa za pozornost, kratko, obrni se proti meni. Stojiš na obeh nogah, roke stegneš, zdaj to ravnotežje, predvaja za vaja za moč in zdaj se bova izrivala, ampak jaz ga ne smem po telesu potiskati, samo po rokah. Okay? In ne smem jaz stopiti nazaj, niti on ne sme naprej stopiti. Okay? Razumeš? Ok, gremo, kar takoj delaš. Ajde. Kar malih upazujemo, zdaj vidite, vsi so na stegnenih nogah, večinoma potiska, ne? Pa date navodila, da mogoče malo fajn težišče spustiti dol, da si malo bolj čvrst. Tako, je že drugo. Lahko tudi izmikaš, ni treba zdaj sam potiskati na silo. Tehnika je važna, pretkanost, iznajdljivost. Ok, ne pozabi tisto klasično vajo, dajmo roke. Tole pozornost dobi. Dobar si. Ajde, gremo, hiter. Malo ponovi, tako, ena roka, druga. Sprav pri mladih potrebna je pozornost, treba jih animirati, treba jih zanimati. Stavni. Se pravi, vaje mora biti zanimive, ne monotone. Ok, gremo naprej, kar gremo hitro. Primemo se, gremo zdaj vlečena, deva noge skupi. Pa dejte se malo makati, da navte zdaj, pejte sem. Dejte si prostor, da nav kdo naletu na koga. Ok, in gremo zdaj vlečene. Ok, ajde, nas vidim. Prav isto, kakor pri ostalih vajah, pomembno je nizko težišče imeti, se prav lepo ne smeti drset, ne, treba se navaditi na kontakt, ne na zadnje košarka, kontaktna igra, tako, ok, lahko še se roka zamena, ok, gremo zdaj potiskanje naprej, gremo, roko stegneš, primaš ga klele prek prsi, na moj znak bomo vsi začeli potiskati naprej, ok, kaj na moj znak. Seveda klet tekmovanje, ponovadi dam takole, ker da do tri igrajo, do tri osvojene točke, ker en nasprot drugega. Ajde, tu pride, ajde, tako, ajde, gremo, tri, štiri, gremo. Kar malo se potiskate, tako. Pri vseh teh primerih, vidite, pride do aktivacije trebušnih mišic, stranskih, rotatorjev, ramenskega obroča, kvadricepse, zadnje lože, vse so to vaje za moč. Okay? Seveda lahko še z drugo roko, gremo zdaj hrbet na hrbet, tako, postavite se dol in bomo zdaj samo potiskali, ne velja se odmikati, ok, samo potiskaš, aktiviraš zadnje, bom jaz na znak, bom dal znak, kvadricepse. Na moj znak, pripravi, gremo, ajde. Tu pride do velike aktivacije kvadricepsa, evo, rečemo, ta vaja je primerna, vidite veselje, radost, nasmeh na obrazu, to je cilj nas. Ok, gremo v globoki počep. Spravo, to je tista, če se vrnem na začetek, tista vaja. Greva dol, v globoki čep, da mi da pokazati. Ko boste zdaj v paru naredili, gremo mi da pokazati. Kaj tako lepe, kar na prste. Okay? In v tem položaju se bo zdaj izrivala midva. Okay, pošlo? Okay. Sej me loh, ajde, se ti ne bom. Nač. Gremo, ajde. Čist dol, sediš na petah, ajde. Ajde.
No, malih poglejmo, na koncu treninga bo vsi crknali, kar je tudi naš cilj. Dobro, nadaljujemo, kar ulež se, pejmo zdaj. Uleži se na tla, roke gor, ti pa pejte odkole preko njega, točno prek trebuha se mu uležeš. Evo. Daj, tam, prek trebuha. Tako. In zdaj ti mu ne boš dovolj, da on ustane, ti daš roke sem. Okay. Na moj znak, čisto uleži se, čisto uleži. Ne reci mrtvega, težkega. Na moj znak, ti boš da moral ostati. Pripravi, gremo. Ti mu pa ne dati, ne mu dati. Ne. Ajde, a vidite, aktivacija trebušnih mišic. O, ja, čist moš ostati. Ok, gremo vsi zdaj probati. Ajde, da vas malo vidimo. Vidva zamenita. Dobar, ajde, ti imaš močno konkurenco. Ajde, gremo, dej, da vas malo vidimo. Da se malo smejimo. O, vidite, kontakt, navajajo se na kontakt, borijo se, aktivirajo 90% svojih mišic in seveda trening je efektiven. Še zadnja vaja, dejmo zdaj takole, kar zamenite. Eden je na tleh, vlež se na tla. Ti ga boš zdaj skušal, takole ležiš. Skušaj ga zdaj obrniti, tako, kot pleskavica. Ajde, ti mu pa ne dati še veda. Aha. No, ok, ajmo še si pokazati. Ajde, da še malo vas vidimo. Video zamenita. Ajde, gremo. Tako. Ok. Dobro. Še na koncu. Evo, dajmo še tole. Speljamo tale poligon, pa smo. Gremo zdaj. 11 vas je. Kar razporedite se. 4 postaje so. Ena postaja, druga postaja, tretja, četrta. Ok. Razdelite se. Približno po 3. Ok. Kar pusti na tleh. Sam da vidijo žogo. Gremo, zdaj bomo šli eno obhodno vadbo, kar takole, en za drugim. Vi boste tu začeli, vi tu. Spravo, tale poligon bomo zdaj takole izvedli. Hodiš bočno, evo, lepo na komovce in gremo bočni smeri do konca. Prideš sam, spravo vaje za trup, tukaj imamo vajo za ravnotežje, zadnji pivot, ok, lepo spustiš se, pa brez da bi na tla padel, tukaj imamo lepo vajo za zadnjo ložo, pa hrbet, polezamo naprej, tu pridemo do medicinki, lepo počasi, vaja za ravnotežje, gležnji, gremo lepo hoja, počasi preko, ok, in še sam treba stopati, evo, tako, gremo zdaj, kreni tam, ker takole, da se nam očakali, ajde, hitro na začetek, peti čist tam, tam pa delaš tiste obrate, zadnji pivot, ajde, tako, eni klele, eni tukaj, da se ne čakate, razumemo? Okay. Eni sem, eni pa sem. Peti, kar sem. Peti še sem. Kar še je klesem. Ok, ajde začnemo, ne bomo vas malo videti. Kar v tišini, lepo. Kar počas, nič hitet. Evo, to je taka oblika poligona, ki se ga se da seveda sestavljati na različne načine. Moj cilj je bil tukaj zajeti mišice trupa, trebušnega streznika, se pravi kor, vaje za ravnotežje, gležnji, kolena, medenica, tam predvsem gležnji, pa boki. Okay. Ta trening lahko izvedete tudi po končanem vašem treningu. Jaz vem, da imate velike težave s termini, da imate kratke termine, da rabite čim dlje biti na terenu, to vaje lahko izvedete ali karkoli podobnega, tudi na koncu, ob strani, nekje za tribuno ali pa kakšni druge dvorani. Okay. Enkrat na teden, dejte, izvajajte vaje, ker so zelo pomembne za to starost, za katero je današnja tema. Spravo še enkrat, da ponovim, najpomembnejše mišice so proksimalne, to so pomen tiste mišice, kjer so blizu telesnemu jedru. Okay? V mladih kategorijah delati proksimalne mišice, spravo to je trup, stranske, to, boki, to je to. Plus seveda vaje za ravnoteže. Tako, evo, še ti do konca.
Ok. S časom smo počasi pripravljeni. Ok, zdaj bomo mi počasi končali, da ujamemo, da bomo pravočasni. Ne še aplodirati fantom, prevzel vas bo zdaj še moj dober prijatelj, Jure Štrbucelj, moja poročna priča, med drugim kondicijski trener, tako da, ajde, kume, izvoli. Hvala lepa, Slavko. Sam v mestnem času, dokler še to mrežo postavimo, bom jaz malo govoril o tem, tema zdaj kondicijski trening ali pa telesni trening, telovadba, kako je rekel Slavko, je lahko popolnoma različna, se pravi, en do drugega trenerja delata popolnoma različno, pa hkrati imata oba prav, na koncu lahko dobita, se pravi, olimpijskega prvaka na 100 metrov, eni delajo z utežmi, eni delajo brez uteži. Ni večje razlike kot to, se pravi, eni delajo z utežmi, eni pa brez, na koncu dobijo in eni in drugi lahko olimpijskega prvaka. Zdaj, moj namen je pa danes, da vam predstavim, kako na ta malo igriv način lahko izvajamo atletsko abecedo oziroma neke vaje v povezavi s košarko. Neka glavna moje sporočilo glavno je, da ustvarite okoliščine na treningu, znotraj katerih bo pol otrok sam najdel svoje rešitve. Na ta način ne samo, da trenirate boljš, na ta način tudi otrok sam spoznava skozi svoje poskuse in napake, sam spoznava pravo pot. In zdaj ena izmed okoliščin prvadbi atletske abecede, ko je roko na srce zelo monotona vadba. Ena izmed okoliščin je lahko postavimo na tla omejen prostor in otroci morajo ciljati te prostore. Zdaj se dogajata dve ključni stvari. Prva je, s tem, ko so oni na prstih, razvijajo ta prave mišice. S tem, ko so na prstih, so bistveno hitrejši in mi ne rabimo skrbeti, da pač treniramo poškodbo. Druga prednost pa je, ko otroci ciljajo, je pozornost bistveno večja. Zdaj, večja, ko je pozornost, več možganov je angažiranih v gib. Zapravo, treba je tukaj sprejeti en stavek, da se gibamo z možgani, ne pa z nogami. Ne? Zapravo, več, ko je možganov aktiviranih, boljš vsaka vadba, vsaka vaja se bistveno globlje v motorični spomin zapiše. In zdaj, če mi izvajamo recimo navadno atletsko besedo na neki abecedo na 10 metrih ob mreži ali pa na mreži, je razlika med samimi kontakti 40%. Se pravi, na teh 10 metrih bojo naredili 40% več kontaktov, kot na teh 10 metrih zraven. Hkrati bo pa vseh tistih 40% več z enim treningom šlo globlje v spomin. In na ta način ob raznovrstnosti vadbe, na ta način pač otroci ali pa športniki hitreje napredujejo. Kar peta v dve koloni, ena sem, ena tja. Še za demonstracijo načeloma uporabljamo iste velikosti mrež, ampak samo da vidite, kakšna je razlika, kadar je dolžina koraka 50, se pravi neko eno stopalo pa pol, oziroma kadar je eno stopalo pa četrt. Jeste videli razliko? Se pravi, tečeta prva dva pa druga dva usporedno okrog stožca in potem križno na drugo stran. Aj pa bomo kar ta prvo dolžino kar naredila po ena noga sem, ena sem, ena sem, glava gor, telo sproščeno, pa kar gremo. Kar prva dva, pa druga dva, druga dva, pa tretja dva, kar glavo gor, glavo gor. Okrog zakrižaš.
Se pravi, mi jim ne rabimo razlagati teč na prstih, ne rabimo jim razlagati dolžino koraka pri nizkem skipu, to že vse mreža sama naredi. Zdaj, ker imamo pač kot treneri omejeno število nejev, večkrat, ko jim bomo rekli ne, bolj bo otroci mislili, da so slabši. Na ta način je mreža čisto objektivna in jim pomaga. Daj samo nazaj. Dobro, stop se. Aj, zdaj pa gremo tisto, ko smo rekli, ste se razdelili v skupine, veste? Ja, vi ste ena skupina. Poglejte se dobro. Vi ste druga skupina. Ja? In zdaj na moj žvišk ali plosk ali kar koli bom naredil, pač povem, pa gre tekma. Okay? Aj, pa gremo naslednja vaja, križni korak, ena noga sem noter, druga noga sem. Aj, gremo. Dvigni se na prste, kolena gor, roke, mehko delajo roke. Aj, kar naslednji, ko prije prvi do tu, kar naslednji. Čim bliže črti. I. Na tleh i, ajde. Ko smo rekli, dve skupini. Dobro, zdaj vemo, ne? Tekma je to, eni proti drugim, kdo prej naredi črko. Se pravi, tam ena črka, tukaj zdaj imamo druge, različne črke dela. Treba hitro odreagirati. To smo se pogovarjali prej, ne? Aj, zdaj razumete, aj, stani. Ne, to mogoče taktična navodila, ko jim dajemo v garderobi. Mislim, da nekih pol ure nazaj sem jim razložil igrco, se pravi na moj znak, se na tla uležejo in tekmujejo ena proti drugi skupini. Tira skupina prej črko naredi na tla. Aj, kar gremo. Isto, križni korak, gremo. Aj, križni korak. Se pravi, da novo ste pričakovali od otrok, da je lahko tisto, kar jim pred tekmo povete, da lahko spremljajo čez celo tekmo. Kolena dviguj. Okrog stožca. Daj, takole malo kolena dviguj. Se pravi, ne izgležno delati, malo kolena više. Aj, za mene, ista stvar. Dobro, stop, naslednja vaja, greš široki, se pravi, srednji hodnik spustiš, prazen. Ena noga sem, ena sem, glava gor, lepo roke dela. Aj, gremo. Glava, roke lepo delajo, roke delajo, kot da tečeš. Glava gor, začmi dol. O! Ajde, hitro. Ena, ne? A ste, niste ista skupina? Prej se bilo šest. Pet, ajde. Ena, ajde, staj. Gremo naprej, šibe. Ajde. Začelje, tečeš nazaj, ajde. Gremo kar naprej, nadaljuj široki skip, v širokem skipu, nadaljuj. Vedno naprej. Glavo gor. Pesem, še enkrat. Vedno greš naprej, gledaj, viš? Vedno gre naprej, pesem, še enkrat. Tako, ja, tako. Dvigni se na prste. Ajde, gremo. No je to sprehod, ko zdaj? Aj, ista stvar. Stop. To dostali, ostavite se. Pravo, imamo dve vaji. Ena vaja je, kjer greš vedno naprej. Matenko, druga vaja je, da sta dva dotika v isti liniji. Ja? Pa gremo zdaj tega, z dvojnim dotikom v isti liniji, pa še roke bomo gor dali, tako da bo malo podoben že gibanje v obrambi. Ne? Aj. Glavo gor. Roke stegni komolce. L! L! Ajde, malo hitrej. L. L. L naredi, ne? Kakšen je to L? To še v prvem razredu ne bi šlo skozi.
L naredi, ne? Točka. 2-1. 2-1. Priješ nazaj, tečeš nazaj, ajde. Tečeš nazaj. A vi mene slište koji ste govorili? Ja, neš, ne? A če jaz brez tega, me slište gor? Ker muljci me nešto slišijo. A jaz upijem, pa... A se sliš brez? Gremo naprej, naslednja vaja, zdaj pa gremo enonožni visoki skip. Se pravi, tukaj dvigujemo desno nogo, na ovi strani dvigujemo levo nogo. Samo eno nogo dvigujemo. Ajde, gremo. Gremo. 2-1 je, ne? 2-1 je za... Samo eno koleno gor. Gremo! Točka, 2-2. 2-2, gremo. Gremo naprej. Gremo zdaj visoki skip z obema nogama, visoki skip lepo, brez dotiku črt. Aj, gremo. Naprej, vedno naprej. Kar še enkrat, še na drugi strani. Visoka kolena. Ne na črto. Dvigni kolena, do tu, še. V, črka V. Tri, dva. Ajde, dajmo malo hitreje, prej ste vodili, že 2-1 ste vodili, ajde. Do pet gremo, samo... Se pravi, še en, kadar imate novo skupino otrok, zelo hitro vidite, kdo je vodja, kdo je lahko play. Tudi, če mogoče po višini ni, boste na hitro videli, kdo jih postavi, kamer jih je treba. Pa gremo... gremo en ozek skip, malo ta malo bolj zahtevna, en ozek skip, en širok skip. Enkrat narediš osko, enkrat široko. Osko, široko. Aj, gremo. Gremo. Ja, prav. Enkrat široko, enkrat osko. Kar hodi lepo. Naprej, vedno naprej. Da, prita si sem, pri sem. Približe. Se pravi, gledaj, prej smo imeli oske skipe, potem smo imeli široke skipe, zdaj pa naredimo kombinacijo. Dva koraka sta v oskem, ena, dva. Dva koraka v širokem, ena, dva. Dvigneš se na prste, ena, dva, glava gor, roke ves čas teče zraven. Je razlog, za koma šprinteri taš na roke. Aj, gremo. Vedno naprej. Ena oska, ena široka. Krog stožca. Še enkrat na drugi strani. Zameni nogo. Pesem. Daj tukaj z desno. Hitro. Desna, leva. Kaj počas? Desna, leva. Desna, leva. Oska. Vedno naprej. Ja. Lepo tečeš, ne? Ajde, na prste se dvigni, na prste.
Pa že prehajamo malo v specifično košarkaška gibanja, kjer je tudi treba v spremembi smeri, je treba ustrajati na sprednji deli stopal, če hočemo biti hitri. Ne? Ajde. Ena stvar, kateri jaz mislim, da je treba težiti, je integracija, se pravi, da kondicijski trening ni, ne vem, v ponedeljkih od 5 do 7 kondicijski trening in brez žoge, predvsem pri mulcih je važna stvar. Lej, lepo teč, lepo hod. Ena noga naprej, ena noga, še ena, ja, vedno naprej. En, dva, kar pet naprej. Aj, peč enkrat. Pet. Zdaj už pa že šlo. Vedno greš naprej. Ena noga sem, naprej. In čim več ahajev otroci doživijo na treningu, pomeni, čim bolj se koordinacija razvija. Ko so sami dojeli gibanje. Ja? To je zdaj z nogom, zdaj pa sem še naprej, vedno naprej. Ena noga. Dobro, boljše. J, črka J. Aj, hitro. Lepo se postavi. 3. Aj, stani, še imamo, do 5 gremo, samo do 5, aj. Naslednja stvar, spet ena vaja, koji, pač, vaje so podobne, zdaj tukaj ne moramo si izmisliti, ne vem, kakšne tople vode. Se pravi, zdaj naslednja vaja je stegnemi nogami. Pa greš to vajo. Aj, gremo. Glavo gor, super, aj, gremo. Kar na prste, naprej se nagnem. Še na drugi strani. Še enkrat. Z! Črka Z! Evo ga, 4-3. Bravo, postan. Aj, še ena, zadnja. Če zmagate, ste zmagali. Imamo nagrado, dobite. Če ste zmagali, dobite nagrado. Aj, še eno. Gremo tukaj, pa se zdaj postavili še bočno, en proti drugmu, pa greva bočno gibanje. Se pravi, ena noga sem, ena sem, v ogledalu. Isto delata, zrcalno, kot v ogledalu. Aj. Na prste se lepo, ja, aj, zdaj pa teče to s tem. Spusti se malo niže. Ko, ja, do koraki. Zrcalo, ogledalo. Pobegne ti, ne? Senca ti je pobegnila. 11. Kar držta. Ista stvar morata delati, se pravi. Ne moš mu pobegniti, ne? Ne moš svoji senci pobegniti. Aj, zrcalo. Na prste se dvigni. Dobra, zdaj ne bomo šli tle v prikaz napak, ampak načeloma v bočnem gibanju vedno zahtevamo, da ne pride skupaj, ne, z nogami. Se pravi, je treba ustrajati vedno v širokem položaju, tako da nikoli ne priješ v eno linijo z dvema nogama. Aj, gremo. Dvigni se na prste. Stop. Peta še enkrat. Pazi, da ne priješ dvema nogama v isto linijo, le, da ne priješ sem. V tem položaju te bojo takoj pregrali, ne? Tukaj in zdaj ta noga sem, desna noga sem, leva čez, tako, ja? Skrajši malo to nogo, ja? Dobre. Skrajši nogo. Aj. Zep. I! Gremo i! Hitro i! In imamo zmagovalce. 5-3. Aj, gremo za nagrado. Bravo, zmagovalci. Gremo za nagrado.
zmagovalci tlele na linijo, košarkaško. Boš zdaj. Aj, zmagovalci, prvi. Poraženci, za njimi. Lepo se obrnite tja, aj. Poraženci, za njimi. Lega, si zgubo? Ja, si zgubo. Si? Pa pa prijem, tako lega prijem. Ko ne vesto, pa ga ne stjaba nazaj. Aj. Ne, ne, po višini pa se razdel. Prijem ga. Ajde, ne vesto, lepo prijem, pa ne čez. Aj. Ajde. Daj. En ga zagrabi. Daj, daj, daj. Ajde, daj. Tako ja. Daj, vzem salotep, ne? Pa na novo, daj. Je treba in tle začetek in konc. Ja, isto. Se pravi, dobro, zdaj pa igravci zberte žoge, pa jih postavite tle v sredino igrišče. Se pravi, ključna stvar, no, je, okoliščine so za otroke pripravljene, mi jim ne težimo preveč s tem, koliko ne bo dolžina koraka, pa enkrat malo krajš korak, pa enkrat malo daljš korak. Lepo omejen prostor in ga more ciljati. Druga stvar, ko pa je, je pa ta prednost, se pravi, kadarkoli, kakršnokoli aktivnost izvajamo na prstih, je telo dovolj pametno, da samo poskrbi za pravilne položaje sklepov. Ne bomo tekli tako na prstih, ker pač ne bomo učinkoviti, ne bomo hitri. In s tem, ko ciljamo, se vklop pač en majhen del možganov, nukleus basalis, in ta je kot trigger point, kadar je to vključeno, se celi možgani vrnejo v obdobje, ko smo bili takšni, ko smo se vse učili samo z eno ali pa dvema ponovitvama. Zapravo, ključna stvar je, dvignite otrokom pozornost, lahko je to na takšen način, samo da ni način pozornost, način strahu, ne? Ker je pač dopaminski odziv se pri pozitivnih stvarih dogaja. Zapravo, dvignite otrokom pozornost in vse, kar jih boste naučili, bo šlo bistven globlje v motoričen spomin. To lahko naredi en preprost rekvizit za vas. Aj, zdaj pa gremo pod koš, po parih, po višini, pa po teži. Kar do koša se dogovorite. Kar pod koš pa se sproti dogovarjajte. Žogo boste tle pobrali. Zapravo, ena, dva sta pokazala za demonstracijo. Zdaj bomo združili to, kar ste se Slavkom, ste se tepli, ne? Ste se vlekli pa potiskali. Eden, zapravo tisti, ko prije prej do žoge, je v napadu. Potrudi se, da priješ prej do žoge. Tako, dokler se prva dva midva postavlja, se že naslednja dva pripravita. In se 5 sekund vlečeva. Kar močno se vlečeva, 5 sekund in zdaj ti dobivaš, si ustvarjaš prednost. Na moj znak boš stekel po mreži, cik cak, in če priješ prvi do žoge, si v napadu. Po mreži. Aj, pej ti, pa ti. Po mreži, pej počas. Aj, lepo, navaden skip, ja? Skip. Čim hitrej v novo, je? Stop. Ti si prvi pri žogi, vzameš žogo. Ti si v brambi zdaj, v brambi. Igra sta ena na ena. Do koša, čim hitrej. Zaključi. Aj, pobereš žogo, prineseš žogo nazaj. Čas že druga dva delata, že tretja dva delata, že četrta dva delata. Ja? Prosim. Primite se skoraj, gledaj. Skoraj mu daš roko to, pa drugo čez. Močno stisneš, močno stiske. Ful, gledaj, ko može biti bel za prsti, pa vlečeš na svojo stran. Hvala? Aj, pripravi se. Aj, gremo. Hop. Na žvišk. Greta, narazen. Na žvišk, narazen. Aj, naslednja, daj. Pet. Pripravi naslednji, pripravi roke. Ajde, gremo, vleč. Ajde, moj mišice, daj. Ajde, naslednji, vleč, pripravi se, naslednji. Pripravi, ajde, vleč. Ajde. Stisni, boš dobil par zdaj. Ajde, vleč, močno. Skip, natančen skip.
Pravi, lahko jih zamote z žogo na koncu in to ni zdaj kondicijski trening, ne? To je visoko intenzivni košarkaški trening. Otroci ne bodo v ponedeljkih prišli tako sklonjenih glav v dvorano. Ne? Aj, gremo, druga runda, aj, aj, več, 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 zamenjajte malo pare, aj. Aj, gremo, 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 pripravi se naslednji, pripravi se. Aj, aj, več, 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 lega, lega, z nogam, dej, noge deli, noge deli, noge, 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 noge. Aj, na prstih si, pa leš nazaj, aj, gremo, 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 gremo. Aj, aj, gremo, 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 močno, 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 močno. Natančen bi tam, natančen v skipu. Močno, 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 dej, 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 kje imaš mišice? Ajde, ajde, ajde. A zdaj smo kar veliko se bim združili. Na tem nivoju niso še pripravljeni. Bilo treba ene parkrat narediti te treninge, da jih vse malo bolj natančno izvajajo. Bomo zdaj spremenili vajo. Tukaj se bomo potiskali. Prav spet ista stvar, močno ga zagrabi, v rokah je pol moči. Močno zagrabiš in potiskaš. In zdaj grem jaz na to, ti pa na to. In tukaj izvajamo križni skip. Kaj izvajamo tam? Katero vajo sem rekel? Ti, sedemka. Katero vajo sem rekel? Katero vajo sem rekel? Ja, dobro, se se zvlekel, ne? Se pravi, križni skip tukaj, čim hitreje v križnem skipu, na spremembi smeri ustrajamo, da z enim korakom spet zavzame ist motoričen vzorc. Ste videli, kako se bo tle malo lovili? Se pravi, eni bojo kar, panika, pa bojo šli potem noter, ali kasneje bo to iz enega koraka sprememba smeri, pa bo že šel noter v vajo. Potiskanje, se pravi, ti potiskaš sem, ti potiskaš tja. Tam dol imamo isto igro ena na ena. Aj, gremo. Ajde, ajde, močno, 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 močno. Pripravi se naslednji, pripravi se, pripravi se naslednji. Ajde, močno, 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 močno. Lega, lega. Pajte po višini, ne, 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 princes, zagrabi se tu. Zagrabi se za roke. Ajde, pritisni, ajde, ajde, močno. Ajde, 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 ajde. Pripravi se naslednja dva, kam učkaš? 5 evrov. Za karto. Oni, ti si na treningu zdaj, nisi v... Kaj boš gledal, zdaj boš gledal, zdaj si pa na treningu, ne? Kratke korake, kratke korake, kratke korake! Aj, hitro igraš, hitro igraš! Še enkrat, ponovi. Ne, ne, med prsti. Vem jaz, da to boli. Zdaj pa le, lahko ga že v štartu ga malo nasposobiš, ne? Malo se znajdi, pa mu zviješ roko, ne? Ne, ne boš, nasikiri se. Aj. Aj, močno, močno, roke tu drž, tu drž roke, tu, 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 roke pred sabo. Aj, sprint, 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 križni skip, križni. Gremo, hop. Aj, nasledno. Moš reakcije si čas, aj, zagrabi, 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 zagrabi. Daj, daj, rin, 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 rin. Aj, močno zdaj, močno, stisni roke, močno, močno stisni roke, stisni, stisni, stisni. Aj, močno stisni. Ajde, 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 noge delajo. To je, ja. Hitro reagiri, hitro reagiri. Pecem. Štirka. Pet, boš zdaj pa ti v obrambi. Boš to ona 2-2 na ena proti tebi igrala. Ja, tukaj iz obrambe spremljaš, poskušiš preprečiti. Pa ne z malim faulom. Ne z malim faulom. Zdaj pa igrata 2-1. Se pravi, tukaj se isto borita, poskušata pač zavzeti svoj prostor, potem prijeta tam, pa vzamata žogo, pa 2-1 igrata. Zdaj, če boš ti zaključil na oni strani, si potem ti v brambi zamenjaš štirko. Redo? In potem naslednji. Tisko ne zaključi, je v brambi. Ne, no, novo vaja bomo dali. Novo vaja bomo dali. Boste šli zdaj ta široki skip tukaj, ena noga tu, ena noga tu, ena noga tu. Čim hitreje odreagirati. Tukaj imamo pa na eni nogi roke pred sabo, na odrivni nogi, aj, na odrivno nogo, pa se v rame. Aj, aj,
Stisni roke, stisni, stisni roke. Aj, na eni nogi, aj, na eni nogi. Skačeš, skačeš, skačeš. Sve na eni nogi, sve na eni nogi. Aj, močno, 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 močno. Aj, posljedna. Široki skip, široki. In tam igra 2 na 1. Dvigni gor nogu. Ustajaš u brambi, 15, ustajaš u brambi. Aj, gremo napravi. Aj, naslednje 2. Napravi se močno, močno. Aj, aj. Dvigni gor peto, dvigni gor. Udrivim ga malo, no. Bori se svoju poziciju. Udrivim ga malo zrin. Eh, kapa. Kapa ti mora. Dej, dej, dej. Sad si niži, spusti žišće. Aj, dvigni nogo, dvigni nogo. Aj, aj, dej, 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 dej. Roke pred prsa, roke na prsa. Aj, naslednja. Evo, močno, močno, močno. Roke tu, roke na prsa, roke na prsa. Aj, zringa van, zringa van, zringa van iz rakete. Aj, aj, močno, močno, močno. Čuj, hitrej. Na prste se dvigni, na prste. Aj, močno, močno, močno. Što zadnje dva, aj. Da, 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 zringa, zringa van, lega. Daj, zribi ga van. Ajde, hitro žogo zam, kontra je to. Dobro. Dobro, hvala lijepo. Postavite se igravci tle na črtu. Dobro, zdaj kratek prikaz, kako se pravi lahko malo na drugačen mogoče način, no? Se izvaja neka atletska beseda, zdaj pa da ne bi Gašparju kradli preveč časa, mogoče če ima to kakšno vprašanje, razen Čikota. Kakšno vprašanje v zvezi, sam ne me z drevesi spraševati, to ne vem, za ko se je zlomilo. Ne? Dobro, hvala lepa, hvala igralcem.